Katera zelenjava je bolj zdrava? Tista, ki je kuhana ali tista, ki je surova? O tem Jelena Dimitrijevič v tokratni oddaji Klepet ob kavi. Pa tudi o drugem mnenju, o drugem mišljenju, o naši diagnozi. Na docenter v tokratni oddaji Klepet ob kavi. Pa tudi Marija Ana, zakaj na Altaju rožni koren imenujejo zlati koren. Prav lepo zdrav in dobrodošli zopet v Klepeto ob kavi, drage gledalke, spoštovani gledalci. Ste lačni? Niste. Dobro. Vidim vas, kako ste lepo nasmejani, poskrbeli ste za svoje telo, tako je tudi prav. S tem se trudimo tudi v naših oddajah Klepet ob kavi. Danes se bomo pogovarjali o nečem, o čemer smo vas že prepričali, kako pomembno je v našem vsakdanjem življenju, še posebej, kako pomembno je v prehrani. In to je zelenjava. Vsi jo imamo radi, vsi smo že navdušeni nad njo, uporabljamo jo, vemo, kakšna mora biti naravna, najboljša iz domačega vrta, ampak nikoli nobene stvari ne poznamo toliko, da ne bi lahko mogli zvedeti še kaj novega ali pa da se nam ne bi porodilo še kakšno vprašanje. Zaradi tega prav lep pozdrav naši stari znanki, gospa Jelena Dimitrijevič, dobrodošli. Hvala. Vas smo izbrali, da nam boste pomagali razrešiti eno dilemo, eno vprašanje. In sicer zelenjava, vemo, lahko jo jemo kuhano ali pa surovo. Tako je. Ampak ni vsa zelenjava enaka. In najprej dajte nam razložiti, kakšna je razlika, če se kaj skuha ali ne. Ja, v bistvu vse odvisno od naše prebavne moči. Starodavne vede veliko o tem govorijo. Tukaj se tudi začne težava z različnimi boleznimi. Če naša prebavni sistem ne deluje dobro, potem tudi vse ostalo bo trpelo v našem telesu in se bo ustvarjalo vnetja, hrana ne bo dobro predelana, ne bo dobro dovolj hranilnih snovi, naše celice bojo ostale lačne in tako naprej. Tako da tukaj je enaka stvar zelenjavo. Se pravi, tisti, ki nimajo dovolj prebavne moči, ponavadi ne bojo mogli tako dobro predelati surove hrane. Čeprav rečem, kako je zelo dobro uživati veliko solatk, pa zelene listnate zelenjave, pa delamo ne vem kakšne smuti in to je zdaj ratalo bolj popularno. Ampak je treba res bolj individualno pogledati zadeve, kjer v bistvu določena zelenjava tudi, če jo skuhamo, je bolj vredna za nas v nutritivnem smislu, kot recimo nekatera zelenjava, ki je v surovi obliki in tako dalje. O tem bom itak nekaj več povedala, ampak je pomembno razumeti, zakaj nam je tako pomembno, da uživamo zelenjavo in surovo in tisto, ki je kuhana. Predvsem zaradi tega, ker zelenjava poleg nutritivnih vrednosti ogromno različnih mineralov pa nekaterih vitaminov vsebuje predvsem vlaknine. In tiste so topne in netopne vlaknine. Topne ponavadi vemo, da so izjemno dobre za naš prebavni sistem, da tudi pomagajo, če imamo kakšno drisko recimo, kjer vežejo nase vodo, povečajo tudi volumen samega blata, pomagajo pri prebavnem procesu, uravnavajo krvni sladkor, kjer se počasi pol sproščajo nutrienti in sladkor v našo kri. Tudi posledično seveda pri različnih srčnožilnih težavah in tako dalje. Če tisti, ki ne uživajo dovolj topnih vlaknin, v sadju je kar veliko tega, ampak v zelenjavi konkretno najdemo recimo različni krompirje, sladki krompirje, brokoli, tudi recimo, ne vem, artičoke in tako dalje. Se pravi, kar nekaj zelenjave tudi vsebuje topne vlaknine, večinoma je tako tudi razdeljeno in so predvsem zelo pomembne tudi, da nam pomagajo, da pol prebavni proces lažje poteka, da tudi nahranijo naše koristne bakterije. Brez tako imenovane prebiotične hrane, to so tiste topne vlaknine, se ne bo v telesu ustvarilo dovolj protivnetnih snovi, kot so recimo kratkoverižne maščobne kisline. Bakterije bojo ostale lačne in mi bomo imeli veliko zdravstvenih težav. Po drugi strani pa imamo tiste vlaknine, ki so netopne v vodi. To so tiste, ki dajo tudi strukturo sami zelenjavi, zaradi tega tako izgleda, kakor izgleda, posebej tiste celulozne vlaknine. In je prav posebej pomembna za tiste, recimo, ki imajo veliko zaprtja, tudi tisti, recimo, ki imajo kakšne težave na splošno, zdravstvene težave s črevesjem, pomaga pri tem, da se prepreči nastanek nekaterih tipov raka, posebej recimo rak debelega črevesja ali če so hemoroidi in tako dalje. Tako da ene in druge resnično potrebujemo.
če želimo, da se ohranja normalen prebavni sistem in če ne zaužijemo dovolj zelenjave, seveda do tega ne pride. V našem črevesju pa se dogaja proces fermentacije oziroma večina vlaknin, posebej topne vlaknine, so fermentabilne, razen mogoče nekaterih, recimo, ki poznamo kot inulin, fruktooligosaharidi, ki niso topne, ampak so tudi fermentabilne. In ravno ta proces fermentacije je zelo pomemben, ampak pri nekaterih, če nimajo ta pravi bakterij, ne pride do pravega procesa fermentacije ali je tega res preveč in nastanejo težave, kot so recimo, ne vem, driska ali vetrovi, tako da se na to treba tudi navaditi in zaužiti na pravilen način zelenjavo, da se pol ta prebavni sistem olajša. Ta fermentacija v zadnjem času, ja, o njej kar veliko govorimo. Tako je. Pa poglejmo, kaj je o pomenu fermentirane hrane povedala Manica Cvetko. V bistvu telo potrebuje fermentirano hrano vsak dan. Mhm. Fermentirana hrana ima toliko več vitaminov, mineralov in potem ima tudi veliko teh podpornih elementov za naš prebavni sistem. In fermentirano hrano ni nujno, da vedno samo iščemo v probiotičnih izdelkih. Mhm. Je čudovito, če si jo pripravimo sami. To je najboljše, ne? Če imamo čas. In nazadnje damo notri zadeve, kot je zelenjava, ki ima čim več nutrientov. Ampak piko na i pa naredijo kalčki. Ne? To ni tako. No, to je o pomenu fermentirane hrane povedala Manca Cvetko. Zdaj le greva pa midva kar točno k stvari, tisto, kar nas in naše kuharice najbolj zanima. Katero zelenjavo torej kuhati, katero bolje, da ne? Načeloma tisti, ki imajo zelo močen prebavni ogenj, lahko skoraj vso zelenjavo pojejo surovo. Samo spet, ni najbolj priporočljivo posebej, danes jaz ne poznam človeka, ki ne bi imel kakšne težave, posebej tudi želočne težave, zmanjšano želočno kislino in v tem primeru zelo težko prebavljamo surovo zelenjavo. Tako da, če pa nimamo teh težav, lahko seveda primerno sezoni, letnem času, uživamo nekaj surove zelenjave, več je pojemo v času, ko je pomlad, poletje. Zdaj v tem času, ko je recimo zima, jesen, zima, takrat zmanjšamo vsebnost surove zelenjave in povečamo zaradi tega, ker naše telo potrebuje več toplote, povečamo kuhano zelenjavo, tam nekje posebej, če imamo s tem težave, če smo recimo tisti, ki malo bolj poznajo vata tipi, ali smo v tem obdobju, recimo, ko rabimo več kuhane hrane, ker nimamo toliko prebavne moči, takrat je na vsaj 80% naj kuhane zelenjave. Zdaj, razlika konkretno v nutritivnem smislu. Če želimo dobiti več antioksidantov, posebej recimo iz korenja, beta-karotenov, takrat je boljše kuhati korenje. Čeprav ko govorimo z drugega vidika, visok glikemični indeks in tako dalje, potem moramo upoštevati še druge dejavnike, odvisno od zdravja vsakega posameznika, ampak je dejstvo, da tukaj dobimo več antioksidantov. To je tako tudi recimo zeleno, tako je tudi recimo z stročjim fižolom. Tukaj govorimo o antioksidantih in izkoristku iz same zelenjave. Potem recimo gobe, je spet fajn kuhati, predvsem zaradi tega, ker na tak način dobimo več kalija. Špinačo je boljše kuhati, predvsem zaradi tega, ker se ohranja več kalcija, magnezija, železa. Potem je zelo dobro, da kuhamo krompir, predvsem zaradi tega, ker vsebuje zelo težko prebavljiv škrob, pa tudi tista antihranila se pol sprostijo na tak način, če ga pripravljamo v kuhani obliki, pa dober znam paradižnik, seveda, ker pol se sprosti veliko več likopena, ki deluje tudi protivnetno na naše telo in preprečuje različne tipe raka. Hkrati pa, kar se tiče konkretno zelenjave, ki jo bolj priporočamo v surovi obliki, tukaj sta čebula, česen, ampak za marsikoga čebula in česen ne boste tako lahko prebavljiva živila in da bi dobili ta alicin, ki je ključen in ki je nujno potreben, da tudi ohrani naše zdravje, če želimo tudi protivnetno delovati v našem telesu, naredimo en tak en mečkan trik, da jo ne bi zaužili surovo, narežemo, pustimo 10 minut, takrat se alicin bolj formira in je relativno dobro odpora na visoke temperature in potem, ko malo podušimo, recimo čebulo, česen, ne bo tako hudo, hkrati pa bomo tudi dobili alicin. Brokoli je eno tako živilo, ena taka zelenjava, ki bi bilo fajn, če bi jo lahko uživali več v surovi obliki, ampak spet je to zelenjava, ki je za marsikoga izjemno težka za prebavo, zaradi tega, ker vsebuje nekatere encime, ki zelo močno ščitijo delovanje naših jeter, delujejo protivnetno. In pač, če jo lahko zaužijemo nekaj v surovi obliki, tisti, ki lahko, je to fajn, če pa ne, vsaj lahko uživajo recimo kalčke brokolija.
so fantastični tudi za zdravje našega želodca. Paprika seveda zaradi tega, ker pol dobimo več vitamina C in tako dalje. Poudarila bi še eno zelo pomembno stvar, križnice. Tukaj je tudi brokoli, cvetače, brstični ohrovt, ohrovt, zelje in tako dalje. Se pravi, križnice so zelo korisne za naše zdravje, ampak tisti, ki recimo imajo konkretno težave z ščitnico, Hashimoto, slabše delovanje ščitnice, hipotiroidizem, oni ne bi smeli uživati križnic v surovi obliki, zaradi prisotnosti posebnih snovi, ki jim rečemo goitrogene snovi, ki zmanjšujejo delovanje, učinke in proizvodnjo hormonov ščitnice. V tem primeru res moramo paziti, da pol zaužijemo tisto zelenjavo v kuhani obliki. Tako da jaz vedno pravim nekatere stvari oziroma ravno iz teh, ko gledamo nutritivno vrednost, hranilno vrednost živila, zaužijemo tisto, ki nam bolj ustreza v tem smislu v surovi obliki in nekatere stvari v kuhani obliki. Ampak jaz bolj poudarjam to, da je treba individualno pogledati, koliko je naše telo sposobno česar predelati in tudi, če moramo vso hrano oziroma tudi vso zelenjavo kuhati, tudi to ni tak problem, važno je samo, da je zaužijemo. Na vprašanje. Naše babice so prištimale v nedeljo tisti velik lonec, ne vem, česa vse ni bilo notri. Tako je. In to se je lepo skuhalo. 3-4 ure se kuhalo. Ja, 3-4 ure je počasi vrelo. Ali smo, takrat, ko smo pojedli juhico, ker zelenjava ne vem, ki je končala, smo kaj dobili iz tiste zelenjave? Ja, seveda. V bistvu s kuhanjem seveda uničujemo nekatere nutriente. To seveda velja tudi za vitamin C, s tem, da če pripravljamo hrano v sopari ali zelo malo vode, zdaj obstajajo res take posode dobimo, ki so zelo, zelo dobre in koristne za to vrsten proces priprave hrane, ker se na tak način očuva več nutrientov. V bistvu se tudi s kuhanjem, ne samo encimi, pa nekateri vitamini, kot je vitamin C, vitamini B kompleksa, različni minerali izgubljajo, ampak v bistvu, če ostane vse v vodi, v kateri se je to pripravljalo, kuhalo, potem ne bo take izgube. Pa spet je pomemben način, kako pripravljamo hrano in tudi zelenjavo, kako jo shranjujemo, kako jo režemo, kdaj jo režemo in tako dalje. Se pravi, zelenjava naj je bolj sezonska, naj je lokalna, naj je pravilno shranjevana in tudi pravilno rezana v smislu, ne režemo zelenjavo, pa jo pol pustimo v hladilniku, ker bo začela zgubljati nutriente, ampak preden jo začnemo uporabljati, kuhati in pripravljati na kakršnekoli načine, takrat jo režemo. In zdaj, če želimo ohraniti več nutrientov, potem je tako kratko kuhana ali kuhana v sopari, v tem primeru narežemo bolj na tanko. S tem, če pa želimo dobiti več toplote v telo, recimo zdaj v jesensko-zimskem času, potem po tradicionalnih vedah se pripravlja zelenjava tako, da se reže na debelejše kose in se kuha 15 do 20 minut. S tem se samo živilo jangizira in dobimo več toplote. Zdaj odvisno, kdo kaj rabi. Tako da to so nekatere stvari, na katere treba biti pozoren. V vsakem primeru absolutno je boljše, da kakršnokoli zelenjavo jemo, seveda je boljše, da je tudi ekološka in tako dalje, kot da sploh ne bi jedli zelenjave. To pa ni najboljša stvar. Še en pomemben vidik v tem, ali jemo zelenjavo, ali je sploh ne jemo, mi je bilo tudi to, spomnim se desetletja nazaj, kuhana zelenjava ni bila dobra. Tako je. In potem smo kar naenkrat dobili posode, kjer smo lahko zelenjavo skuhali brez vode in smo bili presenečeni, kako je okusna ena in ista stvar. Tako je. Ja. To je, stvar je dejansko v ohranjenju vseh tistih nutritivnih snovi in hrana, ki je zdaj pripravljena v teh sodobnih posodah, krajši čas se kuha, se ne kuha v veliko vode, ohranja tudi ta okus. Ostanejo minerali znotraj samega živila, ki tudi pospešijo oziroma dajo ta boljši okus. Če pa mi preveč kuhamo zelenjavo, tudi zgubljamo tiste minerale, vprašanje je zdaj, če očuvamo tisto vodo, če spijemo, če uporabimo kot juho ali enolončnico ali karkoli tazga, ali pa tole vržemo stran, pa nam una uboga zelenjavca ostane zraven. Tako da definitivno sodoben način priprave zelenjave tudi omogoča boljši okus. Prej me je presenetilo, ko ste omenili, kako pomembna je za želodec ta fermentacija, to, kako to, da je tako v bistvu to pomembno? Ne konkretno fermentacija. Fermentacija je bolj v smislu črvesja, ker tam, ko pridejo vlaknine, se tam predelujejo naprej.
In s procesom fermentacije se pol razgradijo še dodatno, iz tega lahko nastane marsikaj, kot sem rekla, kratkoverižne maščobne kisline, tudi nekateri vitamini, nekateri minerali, to se sintetizira tudi v samem črvesju. Tako da fermentacija je na nek način pomembna, ampak je fajn, da do tega tudi pride po naravnem postopu, po naravnem procesu. Zdaj, uživanje fermentirane hrane je tudi zelo dobrodošlo, vsekakor v majhnih količinah, posebej tisti, ki na fermentirano hrano niso navajeni, znajo imeti težave in iz tega razloga je treba zaužiti manjšo količino, pa tudi mogoče na začetku, dokler se stvari ne uravnajo, dokler se stvari ne spremenijo v prebavnem sistemu, če imamo težave želodcem, s črvesjem, takrat je treba, si lahko pomagamo ali recimo, ne vem, če ne zaužimo dosti topnih vlaknin, lahko dodamo kakšen psilium, če je potrebno, dodamo kakšne probiotike, sprebiotiki, da se... No, ravno to, so, a, tako, to podobno deluje kot probiotiki? Tako, v bistvu sama, same vlaknine, ki so hrana za probiotike, so prebiotiki, ampak bakterije morajo biti nahranjene in zaradi tega je pomembno, da zaužijemo dovolj različnih variant zelenjave ali kuhane ali surove, da bi na tak način tudi dobili dovolj vlaknin. Zdaj tisti, ki res imajo težave v smislu ulcerozni kolitis, sindrom iritabilnega črevesja, kronov bolezen, ne bojo mogli zaužiti surove zelenjave, absolutno to ne bo šlo. Dokler se spet ne spremeni stanje v črevesju z različnimi ukrepi, to je malo bolj kompleksen sam proces zdravljenja, ampak definitivno je to pomemben korak, če želimo pol z lahkoto uživati hrano, ki jo prej nismo mogli. Ilena, še eno vprašanje. Nekako se mi zdi, da dan danes brzina tle to, tukaj to, hitro gremo, da včasih z zelenjavo, ki je rasla prisilno nekje na umetnem, ne vem čem, ne naredimo skoraj nič ali pa naredimo škodo večjo, kot če bi kaj skuhali ali pa ne. Ja, tako, v bistvu je problem dejansko v tem, da je zemlja osiromašena, pa tudi je problem ta, da to intenzivno kmetijstvo prinese svoje in zelenjava seveda kot tudi druga hrana, ki jo uživamo, ni več kot je bila nekoč. Pravi, prvi korak, ko gremo iskati zelenjavo, ki jo bomo tako, pojedli, pogledati, kje je zrasla, kakšna je, tako, je naša domača. Tako kupiti bolj, ali če imamo to srečo, da tudi imamo svoj vrt, je to najbolj idealno, ali pa pri nekomu enemu kmetu, ki ga res poznamo in vemo, kako prideluje zelenjavo ali sadje, kakorkoli tazga, kar raste iz zemlje, ker od tega je tudi odvisno, koliko nutrientov bomo dobili. Ampak ne glede na to, tudi če uživamo eno ali drugo vrsto pripravljene zelenjave v smislu ali surova ali presna ali mislim kuhana, je starodavne vede tudi pravijo, da je dobro, da ne mešamo ene pa druge. V smislu, recimo, da najprej pojemo nekaj surove zelenjave, pa potem nekaj časa počakamo in potem pojemo kuhano zelenjavo. Kuhana zelenjava je lažje pribavljiva, to je že en postopek, ki je vmes in nam zato pomaga, če imamo kakšne želočne težave ali prebavne težave, da pol to lažje gre skozi, ampak si lahko tudi surovo zelenjavo pomagamo, da je dobro prežvečimo. To je zelo pomembno, ker na tak način se že začne razgrevati, olajšamo tudi svojemu telesu sam proces prebave, tako da to je en tak nasvet, da pol to boljše izkoristimo. Se to so učili, da moramo vsako tako hrano 7-krat prežvečiti. Veliko več. Večkrat? Večkrat, aha, večkrat. Aha, pol sem, ja, jaz mal, sem bil preveč lačen. Ja, to je bolj pogoltnemo, če to, v bistvu vsaj eno 30-krat bi bilo dobro, lahko pa, tudi več. Pa še nekaj, če gremo iskati zelenjavo, ki je zrasla tu pri nas. To je vedno sezonska. Je tako? Ne moremo kiksent, a ne? Ja, tako je, točno tako. To, kar pride, kar dobimo danes povsod v trgovinah, res dobimo obile različne hrane, ni nujno, da je za nas to dobro v tem trenutku. Zaradi tega sezonsko prehranjevanje je res najbolj primerno, ker pol dobimo tisto, kar je v tem trenutku lahko zraslo ali enostavno ne bo zrušilo tistega ravnovesja, kar je jasno, ko pogledamo, recimo, če je od zunaj mrzlo, nam ne bo pasala kakšna solata, paradižnik, kumare, ampak si bomo rajše pojedli eno tako dobro gobovo ali korenčkovo juho ali bučno. Ilena, najlepša hvala. Ni tako lepo vas je poslušati, ampak ura prehitro teče. Ja, dragi gledalke, spoštovani gledalci, če potrebujete nasvet, mogoče se samo spomnite, kaj je z zelenjavo
kakšno zelenjavo, kdaj naredila vaša mama ali pa stara mama, mogoče bo to še najboljši na svet. Drugače pa ostanite še kdaj z nami, s klepetom ob kavi, o hrani, ki uživamo in o našem zdravem, novem načinu življenja bomo govorili še velikokrat. Hvala za vašo pozornost. Tu dolazi onda do blokade mišića, do okoštavanja unkartroza, polako do pritiska na diskove, do degenerativnih promjena. To sve ide godinama, ne ide preko noći. Jel?